Ob 20. obletnici ustanovitve programa Projektno učenje mlajših odraslih je danes na dvorišču Ljudske univerze Murska Sobota potekal dogodek, kjer so postavili inštalacijo, ki bo na ogled vse do torka. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o novoletnem koncertu glasbene šole Murska Sobota, o izrednem nadzoru nad upravljanjem soboške bolnišnice, o pripravi motornih vozil na zimske razmere, ter o Svetem Miklavžu, ki bo danes obiskal številna mesta in domove. Pomurski dnevnik vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite z nami.